ITIS institut obstaja, tam se da na restu se psihoanalizo glave, čisto se Bože, jaz imam v svoji glavi vse zabeleženo, občutek po občutek torture, kako so stopnjoval, dvigoval, kakšne metode koristijo, vse se pravi, čisto vse imam zabeleženo v svoji glavi, vse 24 mesecev, karkoli so mi delali, se pravi, kjerkoli svoj spis, da začnem brati, od tam naprej se mi fotospomin in oni se tega bojijo, zato mi ne hodijo zraven, ker imam fotospomin, da jih ne bi videl. Se pravi, če bojo prišli iz teme, zato se teme čuvam in sem doma skozi, ne hodam okrog. Drugač, poglobil sem se toliko svojo psiho zaradi torture, da sem videl, kaj so mi delali in videl še zmeri in imam jasno zabeležen vse v svoji glavi. 24 mesecev, vsak dan. S psihotroničnim orožjem, mikrovalovna radiacija, filanje, da so mi, se pravi, že vidni po telesu oren znaki, recimo roke več nikoli ste. Trajno sem onesposobljen za delo. Za delo sem trajno onesposobljen. Pokajo me v hrbet, v križ, v kolena, v vezi, v komovce, v roke, v mikrovalovju, vsak večer z radiacijo filajo v Bosni, zaplenjujejo. Plin ti potegne vam, ne vem, ali je po infrarodečem, ali po ultrazvoku, ali kako pride od oddajnika do tebe. Samo da enkrat zavohaš plin in te zagifta pluča, se ti kar ustavijo. Začneš trkloviti, ki te nas zaplinjujejo. To je vojaška, to je kemijsko orožje. Misliš, da oni prej, ki to kemijo dol vržejo z aviona, pa pol z oddajniki samo smerijo? Ali to, ali pa oddajniki imajo možnost zaplinjevanja ob kakšni, boh ne daj, pizdariji, da je to nacionalni varnostni ščit, tako sem si jaz to predstavljal, kar definitivno. V Bosni so me zaplinjevali so me tudi tukaj, ne parkati. In s toliko močno radijacijo filali in toliko šopali, takrat je bilo to 7G, ne 5G, da so meni delali. Toliko lahko nažgejo oni oddajniki, lahko te kurzo oddajniki. Pa se ne vidi, notr težge v telesu, se pravi, na koži čist malo mogoče rdečka spusti, notr pa se pravi, mikrovalovna tehnologija. To imajo vse na satelitih že tudi znam. Ja, večkrat težka, on kaj malo bolj občutljivo kožo na noga, ki so me pokali v noge, se tako vidi kot tri kotnik tole. Kaj od treh unih krakov na oddajniku.